Evo, dobrodošli v naši Škofji Loki. Tisočletno mesto je. Na eni strani Poljanska Sora, na drugi strani Sevška Sora, Gresto Sotočje. Srednjeveške ulice ponujajo vse. Take lepe, romantične poglede, boste videli. V Škofji Loki imamo rokodelski center. Tukaj so te rokodelske veščine veličastne. V senci mogočne Homanove lipe se fajn posladkate z domačim Homanovim sladoledom. Lahko poklepetate s prijaznimi domačini kar na trgu in potem skleklate svojo škofjeloško zgodbo. Škofja Loka je naše pasijonsko mesto. Zdaj je čas za škofjeloške slike in za mojo Slovenijo. Živjo!